Poslušajte silvestrski program na Radio City, Šalca, Tine in Dejan, smo v vaši družbi skupaj, se bomo spomnili najpopularnejših Milanov preteklega leta in prvi davčne blagajne na tržnici. Šalca, te pa te naj tak vprašam, recimo, če bi tvoja mama prodajala na tržnici, ali bi se po tvoje lahko naučila uporabljati davčno blagajno? Moja mati je branja kazal, kaj? Ne, no pač. Ja, no, kaj če bi tvoja prodala na tržnici? No pa če bi moja, samo pol ja, jaz. Ti povej, ne, če bi... kam jaz za tvojo pravo? Eba za svojo povedo. Moja mat, mislim, to je bedarija. Zdaj, sigurno bi zakon mogel biti tak, da ti stari ljudje, ko tam se mučijo na dežu, snegu, na mrzlem, pa imajo 6 kolerab, pa 2 kili korenja, da tega ne bi rabili pisati, samo ker so pač pri nas zakoni togi, je tako je, ne. Lahko pa obe tvoja, pa moja mati gre, tači češ prodati. Pa se spomnimo, davčne blagajne na tržnici. Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice na terenu. Še vedno so seveda tema pogovorov te davčne blagajne, ki se bolj ali manj uspešno uveljavljajo po zadnji odredbi slovenske davčne uprave. No, zato sem se odločil, da obiščem, kako je to sprejela ena od bolj ranljivih, bomo rekli, skupin, in sicer so to branjevke na tržnici. Zdaj sem tu pri gospe Faniki, pri kateri redno kupujem zelenjavo že leta. Gospa Fanika, dober dan, lepo pozdravljeni. Gospod Milan, dober dan, dober dan. Imam pripravljeno za vas. A, super, super. Samo danes bo pa treba z računom, vete. Ja, se zato sem ravno tu. Ja, bot, gospod je še pred vami, moram to... A, bom pa počakal, ja? Ja, to da 4 glave mi dajte, solate, ne? Še kaj druga? Imam kolerabico, fino. Pa dajte še te 2 kolerabi, ja. Meter šilček za juhico. Ja, dajte en šopek, dobro, ja. Pa hit, modi šalotka, se mi. Šalotka. Ne, modi se, mi imam avto tak parkiran. No in kak ste se znajdli, gospa Fanika, zdaj z davčno blagajno? Ja, sem se znajdla, super je. Mislim, kupiti si sama, tak ne bi mogla tega. Sin mi je kupo, ker vete, zdaj, ko jaz se to odštejem nabavo, pa pol se toto stojnice, pa to se meni več, ko Jurja pa pol do 2 njena ostane. Na mesec? Na leto. Na leto se gleda, vete, gospod, zdaj po novem na leta gledamo. Čeprav v mojem primeru tak bolj tedensko že planiramo, ne letno glih. No, mam, sin, tako se rekla, mi je kupo toto kšajt ploščico, mam. Ha, torej tablico, ne? Pa printnik zraven, da vem, pride račun. A, printer, ja? Totega, totega, ja. Kaj bi mi dali, gospa, zdaj mislim, povejte, koliko sem dužen. Je račun bom dat. Ja, to, vseeno, dajte mi samo zračunat. Ne, ni vseeno, kaj ste zmešani? Vidite, onega šajsera v balonaru tam, on mi je recimo sumljiv, ne? Jaz sem tak dugo živela, da sem celo življenje za njih delala. Pa zdaj ste zvagali, pa se znajdete, zdaj veste, kaj morate natipkati. Ja, jaz, bistvo je zelo enostavno, tu imam zdaj enote, jaz not, jaz pol stehtam, koliko je bila tota solata, pa pol, ker enota je kila, ne, pa samo to, tak da to je bilo zdaj 600 gramov je bilo solate, pa pol... To, kar pomnožimo, tak da pride recimo tota solata 350 evrov. Kar meni se di ni najbolj prav. Ja, ne, gospod Fanika, vi ne... Morate... Ne, nam i ti noc se mešaj. Prosim, povete, koliko jaz moram iti. Balonar zadi, samo ja, malo. Ne bom čakal več. Zeno mi je za balonara. Dajte mi povedati, koliko... 600 gramov je 0,6 krat... Ja, to vaša ploščica. Samo malo, da natipka. Mam jaz enota je kilogram, 600 gramov je bilo. Če pa mislite pritiskati, pa gospod v mantlu bo hitro tu. Mudi se mi, dajte mi račun. Tak se zmenima, 2 glavi solate še dam, da bo kilo okroglo, te ja, pa vem. Ja, ne bom toliko solate, imel zdaj nismo zajci. Ja, no, pa se pa te ne. Ja, pa kaj bom zdaj jaz na silo? Ja, kila, pol pa je točno, pride, ne. Dobro, hvala lepa, dragi dame in gospodje, kot slišite, zapleti so, da nas ne pozabite resnice, ni plenica, vendar marsikomu smrdi. Radio City. Na Silvestrovo smo skupaj na Radio City, tudi letos Šalca, Tina in Dejan in pregled najpopularnejših Milanov leta, ki se izteka. Planica je seveda znana kot zibelka smučarskih skokov, no v zadnjem času tudi lahko rečemo eden od slovenskih ponosov, kako so to vse skupaj lepo prenovili, no znana pa tudi potem, da vse torej številne množice, ki tja pridejo, rade pogleda globoko v kozarec. Ne? In zato, Tine, tu si ti strokovnjak v naši ekipi. Ne? No, samo malo nekaj, da razjasnijo, nisem jaz zdaj
tako globoko, no, da bi težave imel s tem. In pa razumem, no. A torej odobravaš to pitje? Odobravam, no, ne, zdaj me za besedo vlači. Ne na zadnje, to je tudi vremeno povezano, mraz je, ti drugo, ko gor ne gledaš in ko je hladno, pa te lahko recimo heksneš v vratu, ne, ti treba to podmazati malo, ne, in pač do neke mere pravim. Planica 2016. Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Planica je praktično tukaj. Jutri se začne ta največja športna prireditev v Sloveniji, na kateri do nedelje pričakuje okoli 120 tisoč ljudi. Včeraj je zanimivo bila tudi obletnica prvega, 80 let od prvega poleta čez 100 metrov. Takrat je Sepp Bradl uspel doseči praktično nepredstavljivo. No, kako daleč bodo leteli letos planici, si lahko samo mislimo. Je pa res, da planica ne bi bila to, kar je, če ne bi šlo tja tudi Mariborsko športno društvo Martin. Jaz sem jih obiskal na njihovem prostoru, kjer imajo zdaj priprave in obenje je vodja, gospod Ruda. Ruda. Dobar dan, čute, to je športen dogodek predvsem. Mi smo proti temu, da je tam pijanščina, da tam rešilci vozijo, to te onemogljajo od alkohola, sem to je šport, to je planica, je slovenski ponos. To je zibelka našega športa, lahko rečete, ne. Prvo smo mi bili skakalci, pol pa se križaj spustil, pa toti, ne. Može, da pol, da je preskako, ga je to že bilo nazaj, ne. No in v glavnem, mi smo tu, da se pripravimo, ker si tam sramote ne smemo delati, ne. Zdaj se mi ravno se pripravljamo, razumeš, da to Slavc kaza, kaj ni nobenega, da bi skočil. Ja, do meni ima smučk, sanke, so samo. Ja, te pa ne zanimo sanka, mi spusti. Ruda, ne, se zabava, kaj si smečan? No, gremo, zdaj pazi, zdaj številka 12, 14 ima naš, ne, 12 recimo Norvežan, neki Olesen, razumeš? To ne obstaja Olesen, pardon. Ja, pa dobro, karikiram, no. In pri 12, ker bo 14, Slavc, ti kanister zameš, ne? Ja, vem, dva ja, pred našim začnemo. Ja, no, toči. No tak, ja, no toči, ne, to je vaja, generalka, ja, ne. Poleg ti? Ne, jaz ne bom, jaz sem novinar. Aha, torej pri našem, če prav razumem, vi nazdravite, ne? Spricer veliki spijemo pri našem, ne, kolik jih pač bo se to zeni 80, 12, da to mi držimo, to je za nas tak mala malca, ne. Pol pa imamo tudi tak visoke norme, smo si postavili, no, vsak polet čez 100 metrov je pa škropec, ne. Torej boste po vsakem praktično pili, ne. Norvežan je 116, kočo, Slavc. A kam točiš, pa imamo 150 litrov, samo zraven. Škropec, 116 nad 100, ne. Zdaj pa bo naš, ne, še ena, ne. No, zdaj smo vmeš škropec, malo pune te eksamo, pa zopet natočiš špricer, ne. Zdaj šveter, go italijanje. No, zdaj ni, ti zopet, počaki, in zdaj ti zopet špricer natočiš, ker da smo pripravljeni za našega, ne. Te pa ni zdaj škropec? Če bo, ne, ne, ne na lapaj, viš, da je v luftu. O, 206 metrov, zdaj pa veš kaj. Zdaj pa škropec, ne. Na 200 imamo borovničke, presekamo, na 200 borovničke. Špricer imaš v roki, doti, kaj je bil, ker zdaj pa če je duplo narežan, da smo, zdaj pa borovničke, hop, x, 1, 2, 3, gremo, hopa. Hopa! Kaj je to nekaj sladkoba? Kdo je to dal? To je Štef prinesel. Odkot? Ja ne vem, tašča mu je to dal. Aj, ne, se zabavaj se, kaj je to malinovec, kaj ste zmešani, to te more razkužiti, ta bo je minus 20, kaj ste blesav, jaz ne bolam zarad vas. Stornira, to je naročilo. Koliko ima borovnic? 5 litrov. Jesi zmešan, ali kaj to športnike podcenjuješ, več moramo imeti, pa pripravimo se, to je športni dogodek. To nima veze s pijančeno, vam pravim. Pa vsak ima glaže, zdaj odložite glaže, če je kao športni dogodek. Zdaj ploskamo, kam s totimi kozarci, prokleta banda, če je. To 208 pripravi male kozarčke. Kam, Slavc, kam pijanec, če prekinitev zarad vetra, kam bi rad pil? Kaj bi rad to, da borolite? Dragi dame in gospodje, da naslednjič ne bo zabite, resnica ni planica, pa vendar marsi komu smrdi. A torej mali pir, ker je prekinitev, ne? Tako. Do polnoči bomo torej v našem silvestrskem programu pregledali najpopularnejše Milane leta, ki se izteka, in v leto 2016 je policija čisto slučajno v Zrečah v Uniorju našla veliko količino prepovedane droge. In seveda so se začele teorije in vprašanja, kaj bi ti naredil, jaz ne bi dal, jaz bi bogat postal, jaz bi to tak. Kaj pa bi vidva naredila, Šalca, pa ti ne? Ni odkrila, ne, en tisti, ko je najdo, je prijavo, tako da policija ni to sama odkrila, ne, bilo je človeka tam odvisno. Jaz vem, kaj bi narejal, to ni za javnost. Tine pa bi verjetno isto narejal s tem, da
bi pač prijavil še vse zaposlene. Po mojem bi sam v Unijoru delal, kot ga poznam. Je zelo malo, človek je pač zaveden, državljani ne prav naredil. Ne? On je prav naredil, ti pa vse potlačil. Tak sam veš. Enkrat smo vlas skupno mej, pa ga bilo. Akcija kokain zreče. Tave, gospodi reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Zagotovo ste nekaj časa nazaj prebrali novico o tem, da je slovenski policiji na nek način povsem slučajno uspelo zajeti kar veliko količino kokaina v enem podjetju v Zrečah. No, zdaj pa sem pravzaprav jaz tukaj na mestu, ko je o tej drugi in zasegu vse jasno, ampak vseeno tukaj za tistimi neposredno udeleženimi pri tem zasegu, in sicer sta z mano poslovodja in pa skladiščnik v tem podjetju, ki sta pravzaprav to tudi odkrila. Pa mogoče najprej kar skladiščniku, ki je to uspel odkriti. Dober dan, torej. Pa ne, glej, že tak dovolj me vsi zajebavajo, pa na moj račun so vici, pa to spozlo vode se z meni, jaz tak nijem, mislim, veš kaj ti hoče, kaj ne jaz zdaj rečem. Zdaj jaz nisem zdaj neki heroj v očeh javnosti, jaz sem butl, ker loto samo enkrat trofiš, samo enkrat za tvoje številke, zdaj če špilaš, je ok, pokaziraš, če pa ne, ali pa ne, trofiš. In je. Meni je troflo, ne, samo pa čau. Je, ker vrednost je bila velika, ne, tržna tega, kar ste našli. Glej, tak ti povem, jaz tu delam za, to, za toliko, koliko delam, tudi te cifre niti ne znam, ko so pol vrednost bile preštet nule. Delam tu skladiš in jaz sem pač ugotovil, da to ni snov, iz katere mi pač proizvajamo, da kaj naj s tem naredim. Veš, kaj ti hočem reči, da če bi jaz vedel, da je to štop cuker, tako pravijo tu. Bi razmislo, ne? Ja, dobro, to zdaj hvala, o tem zaenkrat, kak se pa je to pravzaprav razpletlo. Ja, Mira, na poslovodju sem poklical, sem rekel, kaj zdaj tu, to, kdo, kaj je to, mislim, to ni prav. Tak se mi je zelo, to bolj za neki obrat čistili, ne pa pri nas, ko bruse delamo, pa čist tak je bilo. No in poslovodja Miran je seveda tudi z nami, gospod Miran, dober dan, torej, kot je rekel, skladiščnik ste vi potem določili. No, Štefa, bi jaz vsekakor pohvala, najprej nekaj je pač ravnal, tako se ravna, ne? Ja, pol pa si mi rekel, da boš mi eno uro trgal, ker je taki cirkus bil krok tega. Ja, dobro, izpad smo imeli eno uro. Nekaj priznanje, kam dobo, kaj je zravn, to me zanima. Regres bo zravn, mislim, da lahko grem na morje. Ja, ja, to da priznanja, pusti to, ne? Priznanje je več od nara. Ja, kak ste potem ugotovili, da dejansko gre za... Ja, gledajte, meni je sumljivo se zdelo vse skupaj in vesen državljan, tako kot sem poklical policijo. Ja, sumljivo, prvo si probo. Kaj govoriš? Ja, kaj z mezincom si šel not v ono vrečko, pa si dal na jezik. Kaj mi tega govoriš, to ti, kaj imajo čez Jurija plače pri nas, to Bog vece veš. To večina pije, to ni moderno. To za štop za oger. Daj, Štef, ne bodi blesa, no poklical sem policijo, ker sem vejo, da nekaj narobe. In pol se je pač razpletlo, ja, kot se. Ja, pol pa so mene gnjavili, če nisem kaj beg vzal. Kaj beg vzal, tu vreča. Hej, jaz vam povem, če bi te jaz to vejo, da to tako pravijo. Pa veš, da grem 30 euro, stane oni stroj za varjenje včasih, ko smo videli, ko smo zmrzovalnik davali. Veš, kako bi z babo varila doma? Da bi se kadilo. Mislim, odvarov ne, ampak tak bi delala. No, ampak sej, če niste ravno kriminalec, bi to težko spravili v promet, ne, se to ne gre kar tak. Ja, pa bi za sebe imeli. Pa bi zreče v luft dvigovali gor do rogle, bi bili močni, ne vem, bilo kaj. Se zdaj glih tak nijem nič od tega, razen da bilo ki kaj mi pravi obutl. Štef, gledaj ti pri piru, stani zrihta, ti bom dobiš plaketo za uslužbenca meseca, pa to ti paket darilnih brusa dobiš, vrej? Ja, ker ti si pa svoje tak bi gdal. Dobro, kaj be darije, ne, govorim, no. Hvala lepa, da nasem s tebo se biti resnica, ni bilica, vendar marsikomu smrdi.